A bi lahko mogoče povejala, koliko je sploh to velika problematika v svetu, v Sloveniji, ali pa kakšni so trendi te problematike? A je trend na vzgor, kje v bistvu smo tukaj? Pa lahko tudi definirava, kaj so motnje hranjenja mogoče. Ja, se pravi, pod motnje hranjenja te najpogostejše te preko tri skupine so anoreksija nervoza, bulimija nervoza, pa kompulzivno prenajedanje, pa so pa še kot neke druge, a ne? In to v bistvu ja, je problematika s tem, da sploh zdaj v zadnjem času, ob tej epidemiji, se je v bistvu nekako to kot še en dejavnik tveganja dodaten, ko bi rekel, pokazal, da je vplival na, večjo pojavnost ali pa eno večje pojavljanje, tudi mi imamo reka večji priliv oseb s to težavo. Zdaj, v bistvu sama incidenca, se pravi pojavnost, ko bi rekel, v zadnjih 2 desetletjih je praktično enaka. Se pravi, to je koliko novih primerov ugotovimo v nekem časovnem obdobju, se pravi, to je nekako stalno. Medtem, ko pa prevalenca se pa povečuje, a ne, se pravi, in pa tudi v bistvu starost, kdaj prvič ugotovimo motnjo. A ne? To pa je nek trend, ki ga opažamo. Niže. Vedno niže. A ne? Tudi mi imamo vedno, ko bi rekla, mlajše prehajajo, se pravi, mi rečemo temu tudi recimo, ker imamo veliko oseb z anoreksijo, imamo veliko oseb z anoreksijo z zgodnim začetkom, se pravi 11-letne, a ne? Tudi 8, a ne? Zelo, zelo zgodaj začnejo, se pravi, še preden sploh nastopi puberteta. A ne? To je v bistvu nek pojav, ki ga opažamo. Smo se kli zadnjič tudi pogovarjali, kako to, na oddelku, kako to, da v bistvu prihajajo vedno mlajši, a ne, in tako nekako smo malo skupaj razmišljali, da v resnici verjetno je tudi pač kot nek kulturološki pojav, da v bistvu imamo veliko zdaj teh, ko bi rekel, časa za ekranom, ki ga je v bistvu zdaj epidemija sem še nekako ojačala, a ne, otroci so bili zdaj doma. S tem se zmanjša stik z vrstniki, poveča se čas za ekranom, če se poveča čas za ekranom, pa hkrati v bistvu ne to, da sam niso z vrstniki, ampak so tudi dlje časa bombardirani z nekimi vsebinami, ki so pa mogoče malo prezgodi za njihovo starost. Ne? To so neke vsebine, ki so mogoče preveč odrasle in pa so hkrati še soočeni sami temi mediji, kjer je pa vse bazirano na zunanjem izgledu, slike, kjer pač ni vse realno, kot vemo, in to nekako se nekako po moje pripomore k temu, da je vedno nižja starost, ki prihajajo k nam. Ne? Hkrati je pa tudi v bistvu, ko bi rekel, vzgoja se nekako gre od staršev, s tem, ko so otroci doma sami za ekranom, ni tako, da jih starši vzgajajo, ampak neki ekrani in v bistvu čas, ko bi se oni mogli nekako izoblikovati kot osebe, se družiti z vrstniki, to so tiste izkušnje, ki so zelo pomembne, se v bistvu gradijo na podlagi nekih, ko bi rekla, vsebinah, ki so na medijih, ki pa so pa se mi zdi malo preveč odrasle za njih, a ne, tako. Ampak ja, kar izvolite. Oziroma, kaj je bilo že vprašanje? V bistvu, da definirava, kaj so motnje hranjenja, pa bi mogoče vsako od teh treh pod vrst, oziroma to bi lahko opredelila. Posla pa govorila o številkah, ne, pa sem hotel pač se navezati na to. Si rekla, da je v zadnjih 10 letih ni bilo porasta, ne? Ja, v zadnjih je nekaj rekel, 20 letih je kar stabilna pojavnost, ne? Se pravi, to, koliko ljudi, na leto recimo zboli za to boleznjo, to je nekako kar stalno, ne? Pa sem pa tako razmišljal, ne? Če so eden izmed vzrokov družbena omrežja oziroma cela ta pametne naprave pa konzumiranje vrednot in vsebin iz tem, ne? Pa če v zadnjih 10 letih ni bilo porasta, ne, lahko rečemo, da niso vzrok družbena omrežja za taka stanja psihološka, ne? V bistvu motne hranjenja kot sami, v bistvu vse, ki so, v bistvu rečemo, vzrok ni nikoli tak, da bi mi s prstom pokazali, to je krivo in čist nič druska, je v bistvu nek tak multidimenzionalen, ko bi rekel, vzrok, mi rečemo biopsihosocialni model, se pravi, na eni strani imaš biološke, genetske predispozicije, dejavnike, ki vplivajo na to, se pravi, jaz temu rečem, s čim se oseba rodi na ta svet, ne? Se pravi, da pride že z neko predispozicijo, da je nagnjen k nečemu, a ne,
Vsi mi se rodimo z nekim tudi temperamentom in tudi to je del osebe, a ne? Se pravi, če ima oseba nekoga v družini, se pravi, recimo spoh v prvem kolenu starše, ki imajo motnje hranjenja, bo imel sam zelo veliko verjetnost, da bo sam tudi recimo zbolel za motno hranjenje, a ne? Ni pa to zdaj spet kot mediji edini vzrok. A ne? Pa so še neki obporodni zapleti, ki lahko vplivajo, pa potem recimo, a je bil to kot otrok prekomerno ali pa premalo prehranjen, ali bil bolj izbirčen, to se vpliva. Pol je v bistvu, pol pa bio psihosocialni psiho, se pravi to, kakšen je kot oseba, kakšen temperament ima, kakšen karakter je, a je to bolj, a je bolj tak perfekcionist, a si zastavlja zelo visoke cilje, a je zelo zahteven do sebe, tak malo bolj rigidno togo razmišljanje, to se nekako vpliva na to, da bo nekdo mogoče šel proti tej smeri, zopet pa to ni edini razlog. Pol je pa še ta socialni, kulturološki, okoljski dejavnik, to je pa v bistvu okolica posameznika, kjer v bistvu, če pogledamo mikrookolje, to je njegova družina, a ne? Se pravi, tudi to lahko vpliva neka dinamika odnosov, način komunikacije v družini, pa še širše kulturološko, ko pogledamo, je pa v bistvu, se pravi, reka kultura, v kateri trenutno živimo, kjer imamo pa pač seveda kultura diete, kjer v bistvu si pa, ne, skozi če greš recimo v trgovino, pogledaš neko revijo čist na random, odpreš, bo neka dieta kako hujšata, ne? Polje, kako se v bistvu poveličuje neka določen tip postave, a ne, v vseh teh nekih obrekov zadnjih tudi, ne vem, od 50-ih let je skozi, mislim, že od nekdaj, se poveličuje en točen tip postave, a ne, tudi to nekako vpliva, ker pač to je nek kalup, ker noben v tako lup ne, no, kakšni mogoče pač čist naključno, ker so pač tako rojeni, ampak to poj pa še se pravi glorifikacija nekega, se pravi, tega tipa postave, kulture diete pa pomen zunanjega izgleda, a ne, pa so pa v bistvu zdaj še mediji, pa recimo zdaj epidemija se pa javlja kot samo nek nov dejavnik, ki pa samo prispeva, pa mogoče nekoga malo prej potisne v to smer. Ne? Se pravi, to je skupek vsega, ne? In pol je tudi v bistvu pristop zdravljena tak, ko rekam, multidimenzionalen, da v bistvu vse nekako pogledaš. Ne? Ker doskrat recimo tudi starši se pol hočejo vedeti, kaj točno je bilo, da je njihov otrok recimo zbolel, ne? Pak nikoli ne moramo s prstom pokazati. Lahko reči, s prstom pokažemo na nek sprožilni dejavnik, ki je bilo recimo kaplja čez rob, da je nekdo nekaj komentiral, ne? Kako nekdo zgleda, ali pa da je prebral neko dieto v časopisu, to je lahko v bistvu samo mogoče je kaplja čez rob nekaj, kar je v bistvu samo potisnilo osebo. En trigger samo, ja. Ja, tako.